Eva in Zdravko bova danes reciklirala darilni papir, voščilnice in vse, kar smo dobili leto za darilo, bomo skupaj združili in izdelali gledališče za otroke. Gremo kar v akcijo. Verjetno vam je od vseh daril ostalo kar nekaj darilnega papirja. Zato bomo ta papir uporabili v prvi nalogi. In sicer izdelaj si svojo scenografijo ali zakulisje našega gledališča. Uporabimo trši karton. Zavijalni papir lahko poljubno izrežemo, da naredimo okna, streho, vrata ali kakšno pokrajino. Lahko tudi izdelamo več kulis, tako da med predstavo menjamo ozadje naše predstave. Da kulisa stoji pokončno, sem škatlo ponovno zložila. Tukaj sem dala novo lepilo. To so moje ščipalke, ki držijo lepilo, da se posuši. Vidite, to je ozadje. In od spredaj, voilà! Verjetno ste v digitalni ali v papirnati obliki prejeli kar nekaj voščilnic. No, te voščilnice imamo mi zelo radi izobeseni, ampak potem, da ne bi romale v koš, jih mi ponovno uporabimo. In sicer lahko iz njih izdelamo, recimo tole bomo uporabili, ker je že v obliki smreke ta voščilnica, vidite? Tole bomo uporabili kot rekvizit, da bo smreka na našem lepem travniku ali gozdičku, torej bo kot rekvizit v naši predstavi. Iz teh voščilnic bomo pa naredili na prstne lutke. Najprej s škarjami izrežemo željeno figurico. Nato na zadnji del nalepimo trak, katerega bomo potem nadeli na naš prst. Ampak v naših voščilnicah se skrivajo prekrasne želje. In te želje bomo lepo lično izrezali in jih uporabili v naši predstavi. Lahko je recimo ena želja naslov naše predstave. Ali pa vse želje damo v klobuk in med predstavo moramo izvleči eno željo in jo prebrati na glas ter jo vključiti v predstavo. Verjetno je tudi vaš malček v decembru prejel svojo najljubšo igračo. In to igračo lahko ponovno uporabimo, tako da jo vključimo v igro. In sicer se z njo poigramo, da je ta še en dodatni lik, ki nastopa. Recimo, če je to vlak, pripelje vlak, grejo vsi liki na vlak in se odpeljejo naprej. Za še več dobrih vsebin pa se ne pozabite naročiti na Lidlov YouTube kanal, tako da boste vedno na tekočem, klikni na gumbek Naroči se. Pa ne pozabiti v januarju si odpočit, se zabavati in uživati v prijetnih večerih z družino. Lepo se imejte, adio!